ko govorite o tem, a je potrebna koalicija za lažje vodenje vlade, jaz se spomnim, da je bila večja koalicija ne bolj pomembna, bolj potrebna, ampak mogoče boste presenečeni z imeni, ki bojo v vladi, mogoče bo kakšno veliko presenečenje, kajti jaz še enkrat podarjam, da želim res strokovno vlado, timsko vlado in konec koncu bo rezultat tisti, ki nas bo držal ali nas bo podnesel. Ne razmišljamo o nobenih špekulacijah, nič me ne zanima, vsak bo imel pravico do svojega mnenja. Če bi še enkrat šel skozi, ne, in pogledal to, kaj smo zdaj naredili, ne, mi smo se praktično dogovorili na številnih točkah, ki so pomembni za razvoj države, predvsem na področju gospodarstva, ne vidim posebnih razlik, ne tistem, kar smo nastopili, ne to, kar je zdaj podpisano.